V imenu Očeta in Sina in Svetega Duha. Amen. Danes bi rad govoril in dam sem pokazal na zavedanje, na večje zavedanje nas katolikov, ki se moramo zavedati tudi pravnega reda, torej vsesplošnega rimskega prava in posledic njegovih v sklopu z zanikanjem 10 božjih zapovedi in sploh v teh časih in sodbo nad duhovništvom in tudi nad nami, zaradi, kakor vemo, ubijanja otrok v materinih telesih in sodelovanja nas, katolikov, pri teh umorih. Pravzaprav sem čakal na priložnost, kdaj bom lahko najbolj na to upozoril, da ne sem sam govorim, ampak da pokažem na nekoga in predsednik Borut Pahor je imel govor na Studio City, si boste lahko pogledali tudi celotno, če hočete, ampak jaz sem sam hotel pokazati, govoril se o splošni situaciji, pač, ampak jaz sem sam hotel pokazati, ko je omenil osamosvojitev in pravni red od takrat naprej. Ne? Kakor veste, jaz itak povedam, da se je tudi katoliška duhovščina in vsi mi, ne, od takrat naprej seveda smo soodgovorni, še najmanj odgovorni tiste, kjer je tistih politikov ni volil, tako kot jaz, ki sem bil recimo 30 let SLS, NSI volil, danes bi se po današnjem spoznanju bi se kvečemo ustanavljal novo stranko in se boril proti tem lažnim katolikom. Ne. Žal, smo v tem, lahko se vsak pogleda pri sebi, smo v tem nezavedanju, kar je vztrajali tudi katoliški duhovniki in dokler ni prepozno, dokler niso sodbe že izrečene, dokler ni naprej že vse jasno. Torej, ta del, ko mi prenesemo iz ZRJ, določene zakone in ne damo ven zakona proti ubijanju, torej zakona, ki je dovoljalo splave, torej ubijanje otrok, smo seveda soodgovorni. Ne? Je naša država tlakovana na mrtvih telesih otrok. Ne pozabiti. Zelo pomembno. Ne? To je največje morišče v zgodovini celega človeštva in tudi Slovencev in Slovenije. Ne? In tukaj so pol enako krivi katoliki, nekatoliki, ni važno, muslimani, pravoslavci, ateisti, nad vsem je ta kazen. Ne? Sploh pa katoliško duhovščina, ki se neče ali noče ali ne zaveda svojega duhovnega poslanstva. Zaradi lažnega, vsesplošnega odobravanja ali celo prepuščanja satanovome duhu antikrista, mi sem tako, če to v tem smislu tudi povedam. Ampak dajmo se najprej zdaj pogledati vsaj ta del, ki je Pahor omenja osamosvojitev in pravni red, pa pol, da povedam še kaj več, kako moramo pa mi katoliki na to gledati. In zakaj je ta? Zakaj je ta? Zakaj je ta rimsko pravni red ali katerekoli drugi, ko se odcepi od 10 božjih zapovedi za nas katolike, mora biti nesprejemljiv, neveljaven. Mi ga v takih delih, ko spoznamo, da je nekaj proti Božju, proti 10 božjim zapovedim, za nas ničen, pa ne samo, da je ničen, mi moramo to tudi udejstvovati naprej. Torej, tudi politike, ki jih volimo, ne smejo tega upoštevati. Ali drugače povedano, ne morajo iti v glave, če napiše odloko in takoj ustaviti ubijanje otrok. Takoj, brez zakona. Ta vlada je dokaz,
kako se to dela z 1500 odloki, približno nekaj takega, ne. Torej, ne, to so, kako veste, kako pravim jim, lažni katoliki, fake katoliki. To so katoliki na papirju. Ne. In tudi takih katolikov se moramo mi izogibati in celo boriti se proti njim, zaradi tega, ker taki lažni katoliki so zavajali tudi mene, tudi duhovnike, tudi mene, tudi vse ostale. Verjetno tudi vas, ki me poslušate in vse ostale. No pa bom dal sam tak, tehnologija je ala Bukovec Ureš, tako da dajte si pogledati, to je na na Studio City, sam toliko omenja, se več ni omenjal, ne, tudi, če, bilo bi dobro, če bi še kaj o splavu omenjal, pa seveda niti nočejo, ne, zakaj pa bi? Zakaj pa bi? Če je to Satanu in tem vsem odpadlim katolikom to uspelo, ne? No, pa dej, da slišimo najprej. Pred 30 leti je bila naša država rojena v demokraciji, po demokratični poti in na osnovi vladavine prava. Domače in mednarodnega prava. To je tudi... Torej, naša domovina je bila ustanovljena, kakor pravijo vsi te politiki, ne? Po demokratični poti, na demokratični poti, na osnovi vladavine prava, domačega in mednarodnega prava. Ne? Zdaj, seveda, po 10 božjih zapovedih, to ni nobena demokracija. Ta satanizem pobijanja otrok so poznali že mnogi, že prej, že v vedno praktično stari zavezi tega veliko. In to je fake demokracija, to je demokracija za nekatere, torej to je diktatura, vidimo kam zdaj vsa ta zahodni sistem vse to pelje. Ne? To je demokracija diktature, priprava za prihod antikrista. Ne? In kako sem tudi omenil, kako se je tudi zgodilo, ne, ne bojo nam antikrist prepovedal svete maše, ampak lažni katoliki nam bodo to naredili. Ne? Torej, škofovska konferenca, predsednik liturgiške komisije in taki, ne, ne bo treba čakati antikrista, da nam prepoveda sveta hostije med pri svetih mašah, ne, tradicionalnih svetih mašah. Ne. Tiste bodo pa že tako odpali, se o tem smo že veliko govorili. Torej, zdaj, če se obrnemo na te zadeve, pa jih malo globje spoznamo. Seveda, rimsko pravo je nastalo na osnovi rimskega prava, torej to je pogansko pravo. Ne? Že samo rimsko pravo je iz vladavine Rima, ki se je začel pred prvim Jezusovim prihodom, ne? Torej temelji na nekih lažnih bogovih. Tisto, kar so jim bogovi davali. Mislim, davali, kar so seveda dali, kar so hoteli od teh bogov. Ena od teh je bil seveda tudi, da so žrtvovali lažnim bogovom otroke, ne? Nerojene, kakorkoli, splave, rojene. In tako naprej. Ne? Torej, to je to rimsko pravo. Rimsko pravo dobesedno izhaja iz satanizma. In tega študentom prava ne povedo. Zaradi tega, ker so itak si odpadli, ne? Torej, to so temelji rimskega zahodnega prava, ne? Celega zahodnega prava. No, v Ameriki so itak že v dveh zveznih državah, vem, da je ena zvezna država New York, druga pa mislim, da je Washington, nisem pa prepričan, pa verjetno ste že tudi mnogi slišali, da so že uzakonili, da se otroci splavljene, da se otroka lahko ubija tudi ob rojstvu. To je še pol predsednik Trump, dokaj je bil še predsednik, je ta zakon zamrznil, ampak samo vprašanje časa je, kada ga bo takšen, kakšen Biden sem odmrznil in vsi bomo lepo živeli naprej, Amerikanci bodo lepo živeli naprej in ubijalo se bo otroke tudi ob rojstvu. Torej, to je to, to so ta izhodišča satanističnega rimskega prava, katerega ne povedo. No, najpovedno se sem že dostkrat omenil, da je mene so predvsem dve pravnice imele velik pliv na mene. Ena me je sploh učila, da moram pravo poznat, ne. Ena je bila moja teta, druga je bila pa kolegica.
znanka in torej sem mogel pravo spoznavati silom prilike, bi rekel že od srednje šole naprej. Torej, in se pa seveda malo bolj, bom rekel, ljubiteljsko spoznavo tudi ostale dele prava anglosaško in tako naprej. Torej, ta del prava, ne, ali pravo kot tako izhodišče rimskega prava je satanizem. In potem, ker tukaj v tem pravu ni Boga, to ni zavedanja, to je tisto, kar ozakonimo. Torej tudi tu ni pravica, da ne bomo zdaj razmišljali, da če bo kjer šel zdaj slučajno na sodišče, iskati pravico, ne iskati na sodišču, ker mislim, da to splošno jasno, da sodišče niso za to, da uveljavijo pravico. Pravica je lahko marsikaj, zato je predvsem Bog, ne? Ampak za izvrševanje določenih zakonov. Če gledamo na to, kako se naj bi delalo. Vemo pa itak, ali vidimo celo tako, da se tako ne dela, da imajo fake diplome, ali diplom sploh nimajo, nastavljeni so iz udbo sova mafije, ki to vse vodi, ne? Torej, kakor vedno povedam, kriminalisti, to tisti, ki me poslušate, po službeni ali neslužbeni dolžnosti, šefi policijski postaje in tako dalje. Vi ste glavni odgovorni za anarhijo in pobijanje, ki se bo zgodilo v Sloveniji. Noben drug. Noben drug. Vi vodite vse. Vse imate v svojih rokah. Problem je, ker sem, kako itak veste, ali sem vam povedal, ne, da so vsi nastavljeni že tako, ne. Torej, da se na šefe policijski postaje ali vrh kriminalistica ali tužilce ne nastavljajo ljudi, ki bi bili taki pa razmišljali svojo glavo, bom rekel, tako kot jaz, pa še kjer drug, da ne sebe samo omena se zdaj ni važno, ampak tiste, ki bodo poslušni. Torej, ves ta satanizem, zdaj se sicer spomnil, ne, tudi ta politika, ne, je pol vezana na izhodišče tega satanizma. In tudi v teh časih, COVID časih, pocepljenja, ne, policijske ure, voznanje ljudi v COVID fašistične telovadnice in podobnih zadev, ne, umiranje ljudi in posledic, ki bojo vsega tega nastala jim s temi mRNA novimi cepivi, ne, ki določeno spike proteine v našem DNK-ju projecirajo ali delajo tako, da se obnavljajo sami. In še ena od zadev je, da se bo to prenašalo seveda na otroke. Torej, to so zmagali. Treba jim priznati, da so velik del človeštva te satanizme premagali. Kaj sem mislil povedati? Na kaj sem mislil navedati? Zdaj, na to politiko pa na... Aha, na to, ne? Torej, ta politika, lahko se samo opazi, tudi od Beovičke, Kreka, vseh takih, ne, to so, oni se dobesedno lažejo in njim je celo čast povedati nekaj, kar je laž. Zaradi tega, ker je to prostozidarsko satanistično. Če mnogi veste, ne, da se te satanisti, ko so nastavljeni od 33. reda pa dol, tako obnašajo, ne, potem morate vedeti, da tudi SDS pa Janša, ki je dobesedno prostozidar, ne, in cela stranka je, bom rekel, prostozidarska, pa tudi še mnogi drugi izven strank, ne, ne, delujejo tako, da se dobesedno lažejo. Zaradi tega, ker prikrivanje informacij je njihov kodeks. Kodeks prostozidarjev je prikrivanje informacij. Dajanje laži ven. Tako se ohranjajo in gredo više po hierarhični lestvici nad vladi. In vidimo, tako se tudi dogaja. Torej, to je satanizem. In zato so tudi v cerkvah te prostozidarji. Seveda, zaradi tega, da prikrijajo, da pokažejo na laž. Glejte, jaz sem še celo z vami. Jaz sem celo še z vami sedim, slikam in vi ne boste vedli. Vi ne boste vedli. Zato so taki prostozidarji, ti dobesedno satanisti, tudi v mnogih, ne samo katoliških, tudi vse posod drugi. Ker to je njihov čas kodeksi.
Torej, lahko spoznamo, ne, da je nažalost, da tega ne povedo študentom in tudi ljudem, ne, da je rimsko pravo nastalo na podlagi ne samo tega, kar so rekli, da se navračam na Hammurabijev zakonik, ki je sicer prvi znan svetovni zakonik, ampak še prej je bil seveda 10 božjih zapovedi, absolutno, ne. Ampak recimo kot brezbožni zakonik. Ne? Ko nastane ena zadeva na podlagi lažnih bogov, satanizma, in potem privede do tega, da karkoli mi zapišemo, seveda pol tukaj dale, mi več nijamo, ne moramo več odločati na referendumih o določenih stvareh in da so nam v glavnem svetovne farmacije in vse to korporacije vodijo vse protipravno, mislim, z dovoljenjem slovenske ustave celo, ne, ne samo zakona, ne, z dovoljenjem ustave, karkoli hočejo. Torej tudi proti temu se moramo boriti. Zato je gospa Mimi Zajc in še kakšen, ki se proti tem bori in hočemo davati te 3a člen zakona ven, absolutno imajo popolnoma prav in absolutno moramo to tudi podpreti. Ne? Ker mi smo postali sužni pod katoliki. To so nam katoliki sprejali. To so vse to so delali, to je Janševa vlada. Janševa prava vlada je uzakonila spremembo ustave. Ne? To so vsi lažni katoliki. In kdo seveda tem lažnim katolikom najbolj najlažje naseda? Seveda. Mislim, ljudje, ki najbolj lažje naseda, seveda. Ne? Oni vedo, ne? Katoliki. Satan ve, da so to zvesti poslušalci. Ne? Nažalost. Da so naučeni na lažne milosti, na lažno ponižnost. To ni nobena ponižnost, služenje satanov. Nobena ponižnost. Bog nam je dal razum, nam je dal razmisle. Ne pa, da moramo biti lažno ponižnosti. To, kaj učijo katoliška duhovnika o neki lažni ponižnosti, to morate tako spoznati, da ni res, da je proti svetemu pismu, da je zlagano vse. Da to hočejo tako nastaviti zaradi drugih zadev. Torej vidimo, kako se ta pravni sistem, ne, na vladavini prava, na vse tem leporečenju, na osnovi tega, ne poveda pa, da je točno to bilo, da bo to vzrok in da je to tlakovano na moriji otrok. Tega seveda tudi ne bodo povedali. In zato se ne čuditi, da mi je Bog že tam leta 89 pokazal vso to anarhijo in pobijanje, razpad sistema in tako dalje, da se zdaj ne ponavljam. Ne se čuditi. Kakor pravim, ne? Narod, ki ubija svoje otroke, ni vreden, da preživi. To ni še sodba. O tem nisem sodil. Ali drugače povedano, tudi Bog mi ni dal do zdaj, da bi sodil o tem. Ampak recimo, da Bog hoče, da razmišljamo, pa vas vprašam. Nekateri se popolnoma strinjate z mano. Ne? Da narod, ki ubija svoje otroke, ni vreden, da preživi. Je konc debate. Nijem kaj debatirati. Janša, uvaže Albance, oni ne bodo ubijali otrok. Naj postane Slovenija nova Albanija. Pa ne bodo ubijali otrok. Jer mi nismo vredni, če mene vprašate. Če bi šel jaz danes Bogu, kaj bi zagovarjal, kaj bi rekel? Ali bi spet, moj gospod, unje smo volili, pa unje so krivi. Na zadnje vidimo, da smo mi sami krivi. Mi sami. Ni potrebno se na tiste lažne katolike se zgovarjati. Sploh pa katoliška duhovščina je tukaj kriva. Absolutno.
nad njimi je pa, kako vemo, sodba z masakriranje. To je sojeno. Zanimivo je, da sem mogel to jaz soditi, vsaj meni, pa bomo videli pa še oškapoliril, bom pa meni sedi na redu kar naslednji video. Torej, sem še kaj pozabil. Torej, ta del, ne, o tega lažnega, satanističnega prava, ki temelji na ki je brezbožni in za nas se moramo mi boriti proti temu. In mi moramo postavljati take ljudi, ki to razumejo, ki se bojo borili proti temu. Ali drugače povedano, ne vem, če bi zdaj vse to zopet prebral, vse sem že, ne, lahko tudi si pogledate, kjer še niste, ne, tudi od spodaj bo moral biti dopis tudi za muslimane, nevernike, pravoslavne vernike in tako dalje, ne, da si tudi oni iščejo ljudi in politike, ki ne bodo zabijeni otrok in tako se bomo združili in odpravili. Ni druga načina, ni drugega načina. In uporabili platformo, ki se reče politika. Ker ne moremo tem lažnim ljudem, lažnim katolikom vsi dovoljevati, da tako delajo. In ne smemo. Če ne drugo, se moramo vsaj boriti celo življenje. Tako kot jaz, tako kot marsikaj drug. Osveščati, videte osveščati na svojih ravneh, sploh na socialnih medijih in tako dalje. In da se upremo. In tudi, kakor pravim, ne samo voliti te lažne katolike v SLS-u, NSI-u, SDS-u, sploh pa tudi ne te, ki so se recimo kot Semiška županja, ki je bila seveda pohvalna v tem delu proticepilska in je spoznala to agendo, ne, ampak očitno je šla tudi v neko novo stranko, bom rekel pravilno tako pod narekovaji. Ampak zaradi tega, ker še ni spoznala in te ljudje, mnogi, ki kandidirajo, še niso spoznali, da se morajo boriti v prvi vrsti za prenehanje ubijanja otrok. Zakaj niso spoznali, to je zdaj drugo vprašanje. Zakaj nisem jaz prej spoznal, to je drugo vprašanje. Zakaj, kjer od vas tudi ni prej spoznal, ne, bomo si probali sami odgovoriti, pa itak odgovora ne bomo našli. Pač zaradi tega, ker smo bili pač taki. Lažno tako naučeni. In lažno se tako učili pustiti zavajati. In ne samo to, da moramo mi tako spoznanje imeti. Pozivam tudi vse take, ki razmišljajo z mano, da ustanovimo stranko, ki bo resno temeljila na teh temeljih. Prvi temelj. 10 božjih zapovedi in prenehanje ubijanja otrok. Ne? Jezus je, doskrat imajo vsi besede o Jezusa ponavljajo, ne? Ko pravi, ne, prvi Jezusov, ko je ponovil očetov zakon, ne, prva božja zapoved, druga božja zapoved pa je enaka prvi, ne, ljubite svojega bližnjega kakor samega sebe. Torej, kaka je to ljubezen do bližnjega, če mi naše bližnje otroke pobijamo? In se celo s tem strinjamo. In celo s tem poistovetimo. Kot Pahor, kot Tonin, vsi te lažni katoliki, da ne govorimo o drugi, ker predvsem so lažni katoliki to problem. Ne? Kaka je to ljubezen do bližnjega? Kaka je to pol učenje, če župniki in škofje učijo ali pa pridigajo volite te lažne katolike? Ja, kaka? Če so te lažni katoliki itak zaubijeni, ki so nobenim niti z dekretom, niso hoteli nikda niti z dekretom, na računalniške napisa tam danes datum ta pa ta, podpis predsednik države, prenehajte izvrševati splave, torej ubijanje otrok. Pa ste niti toliko ne. Niti toliko ne. Kam grejo te ljudje? V nebesa sigurno ne. Zdaj ne bomo jih metali v pekel, ker v tem ne moramo sicer vedeti, ali se bodo skesali, ali se ne bodo skesali. Če se ne bodo skesali, pridejo v pekel, sigurno. Če se bodo pa skesali, pridejo pa v vice. Ne? Zdaj, da bi bili pa kar verjetno kar takoj svetniki, bo pa še malo treba verjetno še kaj več. Ne?
to bi tudi jaz rabil, še kaj več, da bi bil svetnik. Jaz hočem biti svetnik, naprimer. Ne? In to, kako nas Jezus uči, ne? Vi bodite sveti, apostoli nas učijo, ker je naš Bog svet. Ne? Torej, to mora biti naša pot. In na te poti padamo, ampak se moramo postaviti zopet na pravo pot. Torej, vsi te, dajte to širiti, lahko za svojimi besedami, se ni važno, ni važno, ne rabi biti ta zadeva moja, kako sem jo jaz dobro. Svojimi besedami, tudi po socialnih mrežih, okoli ljudem, ki jih poznate, ne, lejte, ne moremo več teh voliti, ne smemo, vsaj mi ne, vsaj tisti, kjer se čutimo, da bi bili odgovorni za tem. Ki imamo spoznanje, bom rekel, danes približno takšno, ko ga jaz dajem. In ne moremo. Tudi ne moremo voliti teh novih, pol odcepljenih, kot semiška županja naša, ki je šla pol v drugo stranko in tako dalje. Ne? Zakaj? Zato, ker oni nimajo tega spoznanja, ker so na istih temeljih se nadaljuje. Na istih temeljih. In kako jaz pravim, kaj smo se mi drugega zaslužili, kot zmasakriranje. Mislim, ne, to je duhovniške. Kot anarhijo in pobijanje razpad sistema. Ja, to nas je prevedlo. To nas je ta satanistični sistem prevedel. To dojemanje, točno to dojemanje rimskega prava, točno to iz osamosvojitve, kot je Pahor govoril, te temeljni, točno to nas je pripeljalo. Nič drugega. In ne moramo iti po normalni poti naprej. Je nemogoče. Gremo samo dol, kakršna kot da bo pot, je vedno samo dol. Mimo teh temeljno, mimo tega spoznanja, mimo tega, da je za 10 božjih zapovedi nad vladavino, nad satanističnim rimskim pravom, ne bo blagoslova. In ga ne bo. Ne vem, če meni verjetno ne verjamete, dobro, vi, ki me poslušate, nekateri verjetno verjamete in dojemate, ampak ostali, ne, nažalost, tisti, ki bi mogli tako določenih stvari, sploh niti v veri ne poslušajo. Ne? Verjemite mi, da ne bo. Verjemite mi, da ne bo blagoslova. Da bo tukaj konec. Da se na te točki zaključi. So našo lažno slovenstvo, pripadnost lažnim naukom, lažnim doktrinam, lažem, nasplošno lažem. Je konec. Je bož, da pridejo Albanci, bož, da Janša, še eno tretjino Albancev sem odpelje, naše hčerke in žene bodo itak delale splave, ker hočejo živeti, ker je to za njih življenje, to je ena od teh laži, ne? Ker nočejo videti, kako je biti z otrokom, imeti otroka, kako je to fantastično. Tudi, če se pol, bom rekel, zaradi tega, ker tudi ljudje kakšno so vodeni od satana in tak dalje, grejo pol po svoje, na žalost. To je ena od posledic vsega tega, vse te brezbožnosti. Ena od posledic. In da si mi pol drugega nismo niti vredni. Nismo. Ne verjamete, da ne. Mislim, dobro, verjetno je tako. Mnogi ne verjamejo. Ampak tako pač je, na žalost. Upam, da ne bo nikoli soditi. Uničenje tega brezbožnega naroda in da bo po naši materi Mariji prišlo spoznanje, da se ta narod spreobrne. Ne bo pa ta narod, to sem že povedal tudi v videnju,
po vseh teh dogodkih sem videl veliko drugih in še več jih bo drugih narodnosti, tu bo potem vse premešalo. Ne bo pa ta narod več takšen, kot je bil. In tudi nima nobene pravice ta narod, več slovenski narod in tudi drugi narodi, kjer so po takim rimskim pravom, po tem satanizmom. In se tega ne zavedajo. Da mora biti, ne da je taka pol ustava najvažnejša, ne, ampak v ustavi mora pisati nad vsemi je 10 božjih zapovedi. Samo tako je edina prava pot. Ampak mi se moramo pa boriti. Upam, da bom tudi kakšne mlade, da se nam, ko bomo ustanavljali nove stranke, da se nam pridružajo, ker rabimo ljudi za spoznanje. Rabimo. Ne se pridruževati tem lažnim katoličkim strankam, s katerimi drvite v pogubo. Kvečemu zavračati, kvečemu pa spreobračati jih. In ne moramo več niti biti, ne, s takimi lažnimi temami. Glede na to, ja, širite to spoznanje, ne, naprej na mnoge. In to mora biti ta naša stopnja, ne, zavedanje vse te realnosti in ustanavljanje strank in prid na, v politiko, uporabljati seveda to politično platformo, da skupaj tudi za muslimani, ki bojo to razumeli, pravoslavni, še s katerim drugim, tudi niso vsi, niti vsi ateisti, ki vodijo levico za ubijanje otrok. Tudi tam niso vsi. In pa mora imeti zavedanja, koga voli. Danes tudi nimajo koga drugega. Nimajo možnosti. Mi se lahko potem s takimi združujemo in to preprečimo. Ne z lažnimi katoliki. Slažen katolik je mi stran. Celo iz cerkva da odvon, kako pravim. Ne? Torej, to je to. Bog vas blagoslovi.